Kje živijo geniji, rasne lepotice? Kje živijo pesniki, nežne spovednice? V peti hiši na levi, v peti hiši na levi. Kje živijo Einsteini, mame zgodovino? Gimnazijske misice, novi Valentino. V peti hiši na levi, v peti hiši na levi. V peti hiši na levi, v peti hiši na levi. Premaknjena jutra, nedolžne skrbi, jasni večeri, nore noči. V peti hiši na levi. Dobro jutro, Uroš. Kaj se pa tako držiš, kaj narobe? Ma, kaj će biti narobe? Imaš v šoli kakšne probleme? Ma ne vem, če bi temu lih rekel problemi, no, ampak... A mi nisi ti sama rekla, da travca ni nič tazga? Travca? Kdaj sem to jaz to rekla? Ja, ne vem, no, se nisi hvalila do tistih vaših časih, ali kaj je bilo to kukar en statusni simbol, namest cajtenga v zajtrku. Ja, čaki, no, malo, Uroš, to pa nisem nikdaj rekla, no, kje pa? Mi smo to sam probali, ne? Se veš, ko si mlad pa neumen, misliš, da si moš narediti imidž. Ja, no, pa si tako sem mislil. Uroš, poslušaj, a se vi v šoli kaj pogovarjate o tem? Jaz mislim, so te stvari veliko bolj kritične zdaj. Ma ti si niti ne predstavljaš, koliko zelo kritične so. Čaki, Uroš, sice. Poslušaj, a se ti mogoče drugiraš, ali kaj? Ma problem je v kriterijih, no, pust me, ja, zastopaš. To, da lahko eni napišejo živega Boga, drugi, ko ima pa ne vem, kukar ene slavne starše, ali kaj, mislim pa nasrkajo ka svina. Pa ne mi zdaj govoriti v šifrah, lepo te prosim, Uroš, no. Kakšno zvezo ima to z drogo? Ma daj puske brez zveze, pa itak pozab. Sam ne me nervirat zdaj, Uroš, prosim te. E, čaki, zakaj nerviraš Marjano? Če imaš problem, obrni se na Pjerota, sej, zato sem jaz kaj. Na, izvoli malo kave, jaz moram iti v službo. Uroš, midva se bova pa zvečer pomenila, je prav? Kako ne veš? Ja, mislim, kaj se rasera, kako ne jaz vem, kaj se bodo večera še vse zgodilo. Sam ne mi govor zdaj, kaj se rasera pa te stvari, no. Ne, sam ne o usodi, Uroš, usoda ni za me. Zvečer, Uroš, aj prav? A? Adio. Šminka od Marjance. Jutranji poljubček. Kaj je, frajer? Težavce? Travce. A ja, kar nekaj vem o travci. Kar mene vpraša. Mislim, jaz ne zastopam, kako v tem sistemu bolj nasrkaš, če pišeš v travci, kukar če jo kadišno. Kaj mi mene govoriš? Star mu bio intelektualce. A zastopaš, stari, da resnica je bila zmeri na grmadi zažgana. To je usoda. Poslušaj, če boš imel probleme z ognjem, samo sireno vklopi. In bomo vse skup po šprica. Deal. Poglej, pri nas noben hudič ne ve, kaj se mu bo zgodilo. Niti vi bosi niste na varnem, a zastopeš to. Jo, Pjer, ti sem tako prijazen človek. Sem najmeš mi rad sam pomagal. Mislim, ampak to mi gre pa res na živce pri meni, veš kaj? Kaj? To, da sem, občutek imam, da sem edin človek na tem svetu, ki ne ve, kaj se mu bo zgodil. A veš, mislim, skozi se mi kaj dogaja, sem tako ful neki tri krasne. No, sploh nimam kontrole nad lajfom. Ba, to se ti samo zdi, razumeš? Ja. Poglej, v resnici je svet totalno determiniran. Čak malo, a ti zdaj mene rad spravil v kakšno sekto? Ma ne, vse je določeno, razumeš? To, da intelektualce na koncu pokurijo. Ma poglej mene, recimo. Hej, mene je bilo usojeno, ja, kaj se smeješ, mene je bilo usojeno, da so Egipčani izumili kolo. Na, in so potali čepjerov. Miluki, ti, povej mi na pameten način, kako bi jaz bil recimo drugače tle v tej bajti, s tabo čisto sam pred to mizo in s temi kretenskimi kartami. Dej, Pjero, tebi, veš kaj ti povem, ti manjka en kolešček v glavi, sam tebi je to usojeno, štetaš? Kako ti tebi, ne vem, usojeno, da si spoznal mamo? Ma pusti mamo pri miru. Dej, skoncentriraj se na te karte, glej. Kaj? Po mojem iz tega šloganja lahko narediš super biznis. A misliš, da bi ga tudi jaz? Ma, ja, mislim, da ja. Veš kaj, mislim, eno je usoda, razumeš, drugo je ženska volja, kapiraš? Ne. Sej, v bistvu niti jaz ne. Pa ne, Pjer, ti ščit zavožen. Absolutno. In na to sem tudi ponosen. Blagor tebi, ja. Ja, kaj češ? Mar se kaj sem preživel, ne? Komunizem, komercialne televizije in tašno, razumeš? Sej, če me dobro pogledaš, sej sem kujem konfučo. Poglej me. Ja, malo fucam si resno.
Ja, Ben, veš kaj ti? Kaj? Ti zdrži do poletja. Poglejte. Veš kaj je tu? Kaj? Tu pomeni potovanje. Ne. Ja. To. To pomeni potovanje. In to, veš kaj pomeni, da bova ležala v pesku. Kadila. Skratka, Casablanca. Matej, Piero, no, kje vidiš te mene? Ma uči se, hruškica, uči se, razumeš? Ja. Ja, počasi bo treba dozoreti. Če odkriješ skrivnosti tarota, ne boš nikoli sirota. Ne vem, če... Ne. Ja. Čau, oči. Jutro, Petja. Kaj to delaš? Toast? Pa ti? Jaz pa berem. Ne, poslušaj to. Kaj pomeni znajti se v besedah ljudi? Študiraš orientalistiko. Kako? Konfucij, ne? Taoizem. Ne, to je za tarot. Zakaj? Ja, tarot, napovedovanje iz kart. Jesus Christ! Ja, kaj Jesus Christ? Meni se to zdi proklet pametna zadeva. Tretja razredna mistika. A ja? A tvoj veliki pok pa ni mistika, a? Ali pa v času ukrivljen prostor, to je pa nekaj blazno realnega. Ja pa je. Če ne bi bilo tako, ne bi jaz delal na inštitutu, ki ga podpira država. Ja, zlepim se hvališ. Mislim, ta država je tudi nekaj mističnega. Poslušaj, napovedovanje kart je samo zato, da se ljudi prevara, pa da se jim izvleče nekaj denarja. Pa v to še naša Ponikvarjeva ne verjela. A kdo pa je Ponikvarjeva? Navša. S pedigrejem. K nam hoče priti za direktorco. Prej je bila novinarka, veš, kaj je pisala v našem inštitutu? Da se gremo mučenje živali. Ja? In da za naše poskuse izključno uporabljamo samo samice. Krava. Mislim, če rabite samice, valjda vzamite samice, a ni tako? Veš kaj, oči, zdaj ti bom jaz vrgla karte, pa bova videla, če se ti sploh splača to ksikirat. Aj, prav? Kdo ti je te norosti ubil v glavo? A je bil spet Piero tukaj? Kabalisti niso bili nobeni norci. Prvo kot prvo, aj prav. Celo Einstein jih je spoštoval. Drugo kot drugo, pa pust Piero ta primiru, kaj edin, ka me razume. Ta še sebe ne razume, ta še svojega motorja ne razume. Konfuzi. Ti se pa čist prav preflikneme, da mu nasedeš na vse, kar mu v glavo prdne. A tako govori en izobražen oče svojo hčerko. Če pa take ne laga. Marijana zdaj se hoče ukvarjati s šloganjem. Ti, taroti, to je pa super zadevca. Tlej. Fajn. A dej ga srat, a sti tudi malo. Kaj si hotel reči? Prfrknena, ha? A ne, to pa nisem hotel reči, jaz sem hotel reči... Pa kaj, no, pa dejte se vedve malo pomiriti, no. Veš kaj, oče, če bi jaz brala en tak špeh od tvojih, ne vem, robovih črnih lukem, bilo bo vse okej, ne? Mislim, ni čudno, da sem vsak dan bolj sfrustrirana. A sti tudi sfrustrirana? Ti, jaz pa še ne. Te obriš se noga s čist rdeč. O, Ursi! Ej, končno si prišla! Ej, ko mi čakal, si dobila svojo odajo na televiziji. Ej, nekaj boljšega, no. Aha, nova metoda za učenje poštevanke. Šloganje, sestrica, veš kakšen biznis je to? Kdo te pa naučil? Ja, Piero, ne? A res? Kako pa to, da ni mame naučil? Dej, nehi, no, spet na kaj namiguješ. Ja, ne vem, mogoče se on to dobro zna, ne? Ja, valjda zna. Se mi je kar zdel. Veš kaj, meni taki tipi, ki so vsi potkovani, sploh niso všeč. Ja, prav, men pa so, no, ki imajo še zmeren tak prvinski nagon. Ej, veš, koliko ti bere? Hkrati je bral Kardela in Kinga. Petja, kdo je Kardel? Kdo je Kardel? A ni bil to, ne, ki je bil pred temi, ki so zdaj. Tvoje, ti si pojem za novejšo zgodovino. Pa dej nehi, no, hočeš, da ti šlogam ali ne? Ma, okej, dej. Danes pišemo zgodlo, pa mi pove, kaj nam bo dala ta stara zapisat. Čaki, sam premešam. Tako. Evo, srednji vek. Pa si prepričana? Ja, poglej, no. Ej, to je edina snov, ki sem se jo naučila. Ja, se je bila tudi neumna, če bi se šla kaj drugega učila. Vidiš, tarot je zakon. Pa če bi se mi dalo vso snov naučiti, sploh ne bi verila. Tako pa upam, da imaš pravno. Ja, valjda imam, no bejš v šolo. Pa fajn piš, se vidimo po. Čau. Kaj je kisnica, a? A kje na robe? Izpove.
Povej se mi. A ni to smešno, da moram jaz tebe to lažiti, ko mi gre vse na svetu na robe. A se te mogoče kaj prosil? Ne, sam me pa lahko, če ne bo tak zarukan moški. Kaj, misliš, da ti bo krona z glave padla? Pa kaj, te spet mami dala spati, ali kaj? Pa dej ne teži, no. Raj se skašli. Ma dej, kaj ni, da bi govoril. Ja, pa zapoj. Okej, no. Tri dni nazaj nam Slovarca da za esej pisati o drogah. Ja, a ni fajn tema? Ja, super, valjda. Jaz pa droge, normalno. To si se pa imel za razpisat, a? Dej, ne zezi, kaj je itak cel drek. Počak, pa ne, da ti kaj jemlješ. Vse nisem nor, no. Napisal sem v glavnem, da kako launom tagnilem režimu trava da best in da so vsi vlekali in so se imeli super, ne. Hotel sem vas sam to povedati, da je demokracija veli bolj kruta do drog, kukar pa komunizem. A štekaš? Ma nač ne štekam. Ma ja, se me ne čudi. V glavnem napisal sem tudi to, da je tudi mami vlekla in da prav, da to ni nač tazga, ne. Ja in? Ja, kaj, Slovarci se je zdel taj sej tok da best, da ga je dala kar v šolski cajtank, ne. Ja in? Ja in, pol ga je valjda ravnatelj videl, ne. Pa daj povej, no že, a mu je bil všeč ali ne? Ja, valjda mu je bil všeč, zdel se mu je genialno, se veš, da nas ne mara, ne? Čak, je to to, kar mu je mami rekla, da so vsi ravnatelji šovinisti, ki zatirajo žensko inteligenco po šolah. Bravo. Ooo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 
rokah imam bombo, ki bo raznesla cel urad za žensko vprašanje. So what? Ja. So, ta ravnatelj je to boš prijatelj tunga, kaj vem, tretjega podpredsednika vlade, ali kaj rekla. To pa je malo zaporna situacija, ni? Ja, precej, ja, še posebej zato, ker ta podpredsednik sicer prav, da nima nič proti svobodi umetniškega izraza, ampak da oseba, ki se drugira, oziroma se je drugirala, pa da se povrh tega še niti ne sramuje, ne, da nikakor ne more biti v vladi, ne. Čak, to je pa zmer bolj zaporna situacija. Se strinjam. In to vse skup zaradi enega zelo butazga eseja, oziroma, valjda, popolnega, ne mislim. Jo, bratec, kriza. Ja, zelo. Sam veš kaj, jaz sem se nekaj spomnila. Ma ne. Zdajle bova vrgla karte, da boš videl, kaj se ti bo v resnici zgodilo. Pa daj pa ti šlogaš. Odon, sam sem že dolgo varila, tako da sem zanesljiva. No dobro, to pa zmeši, no. Dobro znamenje. Karte pravijo, veš kaj, da boš prestopil na višji nivo mentalnega izkustva. O, Marija. Dej, še to mi pove Nostradamus, kdo me bo v žlici vode utopil. Mami ravnatelj ali podpredsednik? Ma ti se kar heci, se vem. Jutri mi boš poprosil najti šlogam. Veš kaj, jaz te že zdaj nekaj prosim. Če bo mami prišla in reči, da mi prosim ni. Jaz novitke ne lažemo, je prav. O, Petka, susedka, hello. Pšššš. So tole karte za šloganje? Dej mi pogled za moža, raven dozen skače z zaprtim padalom na drveči avtobus. Sosede, če v kaj narobe grem lahko takoj zavite bolniško, pa valdoltro rezerviram, dej. Poslušte, šloganje niso nobeni ciganski posli, aj prav, to ni blef, kao nosi dince pa te zadeve. Pa ti me govoriš, kada sem jaz ena koza, no? Ja, pol boste pa že razumeli, da je treba plačati. Koga je treba plačati? Ja, šlogan je! Veš kaj, Petja, na sosedih služati pa ni raven moralen. Za sto delam samo za familijo, aj prav? Dej se skuljeri, dej se skuljeri, Petja, dej pogledaj lepote, prosim za mojega moža, ti v sarnice prinesla, mi jih je še pol hrvostavlja prejšnjega tedna. Je že za sto, sam ne mi v sarnicah, prosim. Sak. Te res molo. Kaj? Ja nesrečo vidim. Joj, se mene ne bo bohan kol usmilo. Ne si sigirat, kaj ne bo nač križba. Dej, dej, Petja, ne mi govori, da znaš šlogat. Moj mož ali zdaj čist polom, ali pa sam dam glede. Poslušte, soseda, karte ne lažejo, a razumete? Ljudje smo kot igrače, nikoli ne vemo, kam se bo obrnilo kolo sreče. V mojem življenju se vrti sam kolo nesreče. Ne vem, koliko časa bom jaz tole še zdržala. Dan, soseda, nasvidenje, soseda. Kaj si pa rekla, da je tako odpričala? Ja, nač, samo resnico. Ja, to je pa dobra. Dej, oči, ne smej se, no. Si napovedala nesrečo, pa to ni čist nesmešnega. Dej tole cuno dol z glave. Petja, hitr vrš karte, me zanima, kako ne reagiram v službi. Pa daj, no, Marjano, a ni tole malo...
prosim te, pa dej mir, zdaj, zdaj se mora ona koncentrirati, no. Nač ne bo metala, ker točno vem, kaj bo. Zvečer se boste spet zelo močno ljubila. Čakam, kako zvečer se se malo že zdaj rada? Ja, tole je rekla močno, Leon, močno. Oprosti, sem preslišal. Ti, a veš, da mi je Petja napovedala, da se bo danes za me nekaj dobro končalo. Ja, pa se je. Se je. Dober! Dober! Polikvat se ne bomo imeli na inštitutu. Ja, ja, je dobila eno zelo pomembno službo v vladi. Mi smo na inštitutu odvesele cel dan raziskovali slovenska vina. Ja, se mi zdi, da ste jih zelo dobro raziskovali. Dej, dej, brž karte ta mala hitar. Pa čaki, mami, no. Dej. Mami, ene besede. Kaj? Šef se bo razburil zaradi besed. Ma dej mi, to ni nemogoče, zato kaj jaz nimam šefa. Dej naprej. Ja, danes, jutri pa tako. En visok, k je višji od tebe. Kret, svet, hudičo. Dej naprej. Gledam, gledam, razmišljam. Mami, ne morem več naprej govoriti. Ej, Leona, ti to zastopeš, no. Ne. Jaz se počutim ko v operi, ampak mi je to čisto vse. Zame je dosem srečen dan, mi smo se znebili po njih vrce in... Znebili ste se je, to je pa dobro, ona je pa res ena koza. Jana, greš z mano? Imamo še sedmino za po njih vrce. Ne moram, ne moram, danes popodne ne moram. A veš, kdo se je napovedal sem na dom? Jože Žužek. Podpredsednik. Ma ja, on slinar hudičev. Jaz ne vem, kaj bi rad po mojemu nekaj za bregom, veš. Pavič? Pavič, pavič. Pit sam, no? Ne, sam pa ne grem. Marjana, veš, da jaz brez tebe, kamo ne grem sam v kor? No, prav, da se bom šla s tabo, ampak veš kaj, ob šestih moram biti nazaj, zato, ker se bo Žužek le. Ivo! Od Plotine do Avguštine vodi vse nas Božja bližina. Ja! Kaj ti je ta mama? Kaj si to? Razsvetljenje je veke in eone čekalo name, draga Marija. Ti, da se ti ne bo zmešalo od preveč pameti. Oči se mi je že. Mlada sem, lepa sem, pa še zmešana. Idealna kombinacija. Vse vem, vse. Ja, sam to pa sam po moji zaslugi. Aja, a si se ti učila, ali jaz? A, čau, punčke, kar tako naprej. Adijo, punčke. Petja, kaj se je pa njima zgodil? Nač. Napovedala sem, da se bo sta močno ljubila in magija funkcionira. Wow. Ti šlogarca, me ne boš nič vprašala? A ste pisali sreden vek? Ma ne, moji sošolci so pisali stari Rim, ampak mene so poklicali z razreda. Kako pa to? Anglarca mi je pozabila povedati, da me je prijavila na tekmovanje za angliški esej. British Council pa to, a veš? Jo in? Ja, in tema je bila srednji vek, no, verjamaš o ne? Ma ne, ga sram. Ja, se veš, kakšen je bil pol rezultat, ne? Kakšen? Zmagala sem in grem za en teden v London! Ja, piša tu! Sorry, napisam za eno osebo, ti bom kartico pisala, prav? Ti bo še naprej šlo bi. Mariša! Seda! Seda? Ti. A zdaj vidiš, koga si naredila svojim šloganjem, a? Bo spravil hitr karte, da no še kaj hujšega priklicala. Le imaš pa sarme za lom. Lom? Za zahvalo. Prekleta kura, prdama na delo. Ma poglej tu sceno zdaj, no. Ma si predstavljaš? Jaz se vozim, razumeš, do hiše, 3 na uro, počasi, uživam, ko strgam pes. Kar naenkrat, razumeš, pride z bajtom, ona štriga z loncem. Ma se tu ne bilo nač, razumeš, samo ona se zdrsne, razumeš, jaz direktno na njo. In sarma na motor, ma kdo je? Ja, boleta. Ma kakšno bolet, kakšno bolet? Sarma in motor, ne gre sta skrp, boba moja. Dobro, no, Piero, ampak urša, veš kaj, meni spoh ni do smeha. Veš, da sem jaz to napovedla. Vsej sem bila prepričana, da se bo po nesreču mož, pa to na snemanju. Pa dej nekaj, a postaješ vrživerna ali jasnovidna, no? A pupa, jaz ta name pozabila, jaz sem ranje. Pa te, Piero, veš, kaj smrdiš. Smrdim? Ja. Vzemi sarme!
Ej. O, Piero. E, ne mi reči, da se je tudi na tvojo hišo zgrnala nesreča. Ja, samo veš kaj, če te jaz malo boljši pogledam, se mi zdi, da je tvoja nesreča večja od moje. A, dej, dej, dej. Kaj, a ti lahko kje pomaga? Ja, meni mogoče lahko, sam mamici pa tudi supermenu mora več pomagati. Frendico? Ja. Zakaj? Ja, zvedeli so, da je kadila, ne, to pa ni v skladu z njenim šihtom. A, ma ne mi reči. Mhm. Itak imaš pa tukaj guruja, pa njega praši. Ej, Žužek prehaja. Pejmo se skrat upokno, da lahko poslušam. Ti, ja, veš, kaj ste bili v vladi? V vladi ste čist sami imbecili. Hvala. Največji imbecil si pa ti. Ja, kaj pa ti si vaš urad? Si slavna paradržavna valenica frigidnih babnic. Ja, zelo duhovito, veš, kaj si ti za mene? Brez jajčna omleka. Hvala lepa. Veš, jaz mislim, da je skrajni čas, da pride na tvoje mesto ena normalna ženska. Na to si preveri. A Ponikvarjeva pa normalna, ali kaj? Kaj manjka? Ti, kam si jo pa gledal? Noge, se nima tako slabi. Veš kaj, jaz sem te zdaj podpiral, zdaj pa tega dosti, Marjana. Da se ti predstavljaš... Ne, niti slučajno to ne podkušam. Pa predstavljaj si, poslušaj, predstavljaj si, da pride ta tvoja ideja o marihuani v medije. Pa to je vladna kriza, lepo te prosim, veš kaj to pomeni za to državo? Pa bodi pametna, no, pa pazi, kaj govoriš temu svojemu mulcu, lepo te prosim. Veš kaj, mojemu sinu ti ne boš govoril mulc! Pardon, se opravičujem, pardon. A lahko? Izvoli. Najboljše je, da kar sama daš odpoved. Brez sramote, brez škandala, brez vladne krize. Lepo te prosim, ja. Če ne, vse ne bo se pa vi odžagali, ne, se je jasno. Ne vidim druge rešitve. Kako ne vidiš druge rešitve? Joško, bona! Jaz pa jo vidim. Piero, Piero, ja. Pa čakaj, ne, da se vi dva ste? Samo, kadar je potrebno. Pa ja. Ja, ja. A ja? Ja, ja. To se pa že dolgo nisem videl. Ja. Kdaj sem te videl? Ja, dolgo, sam mislim, da še dolgo je boljše, da se ne videl. Jaz sem imel nič proti. Ne, Joško, počaki. Jaz mislim, da si dolžan, madam, eno opravičilo. Ti, a kako, videl se poznata? Ja, veš kaj, Marjana, kadar si na travci, ne, spoznaš dosti ljudi. A, Joško? Ti preklebilar, stari ti! Ti prasica pokvarjena, ti boš vej dajal, ti boš vej te papirja dajal v roko, a veš kaj? Zdaj pa dosti, dosti, počak, jaz mislim, glej, jaz mislim tako. Če ni tega eseja, potem ni... Vzroka za odstop in če ni vzroka za... Ni vzroka in ni odstopa. Vidiš, dobro govoriš. Se da se zmeram. Sej, ti si bi zmeren talentiran. Ja, se je vredo. Se je vredo. Za mene je stvar redakta, jaz zdaj grem, ne. Mislim, ta Ponikvarja bo pa že šla na inštitut. Ne, veš kaj, to ne inštitut, pa ne. Zdaj ne. Ja, tam pa že proslavljajo, zato kar ne pridete. Ja, čakaj malo, bo pa proslavljali še enkrat zato, ker bo spet prišla. Ne bodo. Zakaj ne? Zato, ker ne. Pa zakaj ne? Ja, zato, ker je tudi moj mož ne mara. A čakaj malo, tako pa ne moramo privatizirati, lepo te prosim. Jože, no pa je pašel te na kulturo. Kak? Joško! To ni slabo. Sej. Veš kaj, zdaj boš šel domov, boš malo pokadil in premislil, ne? A ni problem. Sej, mi imamo te druga skrbi. Mi smo se vse zmeli. Ja, ja. Boli bom. Kaj si pa delo? Ha, sej veš. Dobro. Ok. Dijem. Marjana, dijem. Pa smo rešen, ne? Ja, Uroš, ampak začel se je pa s tabo. Kako z mano? Ja, kaj se zdaj sprenebedaš, a? Ja, jaz sem sam po prvic povedal. Zelo analitično. Ja, zelo analitično te bom jaz zdaj poslala analizirati gor v sobo. Prica k mamici. Ljubčka. Prost, no. Vse uprostim, no, ampak nekaj se bova pa zmenila, Uroš. Uči me, poglej. Od zdaj naprej boš ti, dragi moj Uroš, pisal samo romane, a je prav? Prav, pa kratke zgodbe. Ti bo mulc, no? Ej, mami! Ti bo spet, ja. Dosti je bilo tega tvojega šloganja, veš? Pa te, no, sem vse pravno povedala. Zrakovince bi ti to odcelili, dobro, urejili ti šal. Kaj ti je povedal tvoj podpredsednik, kaj je to vladna skrivnost? Je rekel, Ponikvarjeva je pa bolj za inštitut, kot za ženska vprašanja. To pa ne, tane smo imeli sedmino za njim. Ja, čaki, mala, pri nas je lahko, pri vas pa ne bi smela biti, ali kako bo zdaj? Točen. Ne, lahko točen. No, dovolj, otroci gledajo. Ti imam, če nis na vrst. Aja, invalidi imajo pa prednost. Ti bom znak postavil, kaj si pa naredil? Ja, sosedo sem podaril. Smo še dobro skozi prišel. Ja, kaj, misli, da je cela ulica njena. In še bajk mi je pokvarljeno.
Kaj zdaj to pomeni, da se ne boš odpelil? Ne, ne bo se odpelil. On je meni danes življenje rešil, pa službo. Ja, Pierre, ja, Gali, ne, brez tebe. Ja, kaj ne zvem, ti se mi boš še vržinski atlas na sebe. Album se reče. Ja, album, ja. Kaj je mulc, ti vse veš, ne? Kakšen mulc? Mene vam ben govoro mulc. Kaj ti bod mulc? Da, v glavnem, no, hotel sem to reč. Če ne bi imel take žene, kukor jo imaš, bi bila Ponikvarjeva jutr tvoja šefica. Kako? A tako je to? A daj no, Marjana, pa ti mi pa tudi vse zrihtaš. Ej, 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 poslušte, sosed je nagravo skočil iz aviona in preživo. Skoče se. Cool, cool. A ste vidi zdaj, da sem vse točno napovedala? Si, Petja. A? Si, bravo. Bravo, Petja. Tega ne vem več. Vam se vse kaj zgodili, jaz sem pa že zjutraj točno vedela, kaj bo.